Sem tudi pripravil včeraj za stanovanje, ne vem, 53 kvadratov, točno izračun, koliko je plačevalo za vse mesece, imate oktober, november, december, koliko plačuje ob teh cenah, ki veljajo, koliko bi plačevalo, če bi dali 40% popusta, koliko, če damo 30% popusta, vse to je vse danes na mizi. Ne? Pa se nekdo pač mora odločiti, ali bo nekaj riskiral za ta dva meseca, ali ne bo. Jaz osebno pač moj predlog je, da bi, zdaj, če je bil to razlog, da me razrešijo, je tudi možnost.